Potem pozamemo krasilo. Ogen je prva prioriteta, ki jo moramo narediti. Nekaj, da se sutrčimo, oziroma gremo na sredstvo, da se sutrčimo. Je fajn, da imamo ogen v prvi vrsti. Ogen je seveda pred vodo bolj pomembno, zato ker rabimo prej imeti ogen, da lahko vodo prej kuhamo. Znači, bi jo zdaj kaj zajel, jo bi prefiltriral. Še enkrat, daj. Mater, no, za den kam. Bravo. Na štiri je šel. Ne, na tri. Potem pozamemo krasilo. Ga naslonimo na podlago v sredino vate. In z robom na tanko kovinsko ploščico potegnemo, torej z vogalom, z robom te ploščice, oziroma v tem primeru noža, po magneziju in ustvari iskro 1000 do 3000 stopinj vročo